Zato moramo kljub postopnemu sproščanju varnostnih ukrepov ostati previdni. Še posebej to velja za potencialna žarišča koronavirusa, kot so domovi za starejše občane. Metliškega bodo za svojce odprli prihodnji ponedeljek. Kot pojasnjuje direktorica, se bo treba na obisk predhodno najaviti. Obiskovalci pa bodo morali upoštevati navodila. Na obisk lahko posameznemu stanovalcu prideta največ dve zdravi osebi, ki morata nositi zaščitno masko. Obiskovalci bodo morali biti zdravi in še posebej pozorni na to, da v zadnjih 14 dneh niso bili v stiku z osebo okuženo s COVID-19. Ob obisku se bo obiskovalcem izmerilo telesno temperaturo, poleg tega bodo podpisali izjavo o izpolnjevanju prej navedenih pogojev. Obisk lahko traja do 20 minut, srečanje pa bo potekalo pred domom na ustrezni razdalji. Hrano in druge stvari bodo svojci lahko prinesli le v originalno zapakirani embalaži, stanovalci pa bodo prineseno dobili po 3 dneh. Ko dodaja Lozarjeva, so se v domu odločili, da iz previdnostnih ukrepov obisk stanovalcev, katerih brisi so na novi koronavirus pozitivni, zaenkrat še ne bo možen.